Glede vsega tega COVID-19, glede zanimivih stvari, ki se odvijajo na politični sceni in se dotikajo, recimo, kot je tukaj razvidno, oziroma so se dotaknile, kot je tukaj razvidno, oktobra 5. 2021, recimo, in tukaj lahko vidite kar nekaj takih točk, novic, ki se dotikajo gospoda Boruta Pahorja in Angele Merklove, a katere je gospod Borut Pahor odlikoval. In to, veste, ljudje na položaj kot Borut Pahor in gospa Merklova desetletja na položajih na najvišjih inštancah. Jaz bom učenca Milana Kučana, katerega vsak Slovenc pozna. No, to je partija, to so ljudje, ki so ustanovili iz politične udbe. To sploh partija ni bila, ampak to je bila udba, to je bila jugoslovanska tajna policija. So ustanovili kar nekaj teh političnih opcij, katere pa imajo vse v bistvu iste cilje. In tudi to že vemo, takšne cilje, kot je recimo gospod Milan Kučan predlagal, naj Bosanske federacije sploh ne bi bilo in tako naprej. Jaz sem že povedal, da Slovenci sploh nimamo pravice odločati o Bosni. Ostali velikočetniški Slovenci, se pravi jugoslovanski podložniki, so se mu pridružili v svojih izjavah, v svojih temnih naklepih. Ampak jaz sem že povedal, da sami mi Slovenci kakršnekoli pravice o odločanju glede Federacije Bosne in Hercegovine sploh nimamo, ali pa Hrvaške. Zaradi tega istega razloga, ki je seveda, da mi Slovenci nikdar nismo mejili na Srbijo. Mi nikdar nismo mejili na Srbijo. Mi smo Slovenci, Slovenija tukaj, ki ima med sabo in med Srbijo, Bosno in Hercegovino oziroma federacijo in Hrvaško državo. In kot v situaciji, kakršni sem zdaj le omenil, mi nimamo v bistvu nikakršne realistične predstave druge kot tiste od leta 90, ko so na nas navali s tanki pa z avioni. Razen seveda, če se spomnite, če ste moj letnik recimo, jaz sem 50 let star, kako je bilo v Jugoslaviji. In vam povem, na injekcije sem hodil, zato da pouku nisem mogel slediti vsak mesec. Tako so z nami delali, poleg pretepanj in tako naprej. In sem hotel samo povedati, dokler mi ne mejimo na Srbijo, nikakršne možnosti dejansko ne obstaja. In tista je bila temačna v Jugoslaviji. To je bila velikočetniška država, ki je leta 90. eksplodirala v vojno proti šestim nacijam. Ena nacija proti šestim nacijam. Krvavo se je končala ta Jugoslavija. Dokler mi meje za Srbijo nimamo, se moramo pač slovenski narod, mi Slovenci, moramo spoštovati odločitve Hrvaške države in Bosne in Hercegovine, federacije, in za vsako ceno njihove odločitve spoštovati in obe dve državi podpirati, kolikor se le da. Tukajšnjo je nagrajevanje od gospoda Boruta Pahorja, se pravi učenca, njegovega mentorja, Milana Kupčana, me pa ni nikakor, bom rekel, presenetila, veste. Ne, ni me presenetilo. To mene sploh ni presenetilo, da so se sestali na Brdu, pa da je gospa dobila tako priznanje in da je poveličeval, da je bila tu najboljša od najboljših, zaradi odnosov, predvsem katere ima Nemčija z Rusijo, ki sami veste,
kupuje oziroma financira vojno proti Ukrajini. Tako je Ukrajina zgubila in Krim in Donetsk, pobitih je bilo ne vem koliko ljudi, zgubili so zemljo. To je naredil nemški, to so naredili oziroma mogoče nakupi ruske nafte od strani Nemčije predvsem. Kako so prišli Rusi do orožja, s katerim so se letili Ukrajine? To je pa zelo razvidna stvar iz Sirije, iz Afganistana, kjer so dobesedno Humvees, se pravi od avtomobilov vojaških oklepnikov padali dol iz avionov, ki so jih metali dol in so za njih trdili, da so razbiti, ki so prestali in tako naprej, s tem, da so jim predhodno dostavili tam v Moskvo dobesedno način, kako se te stvari sestavili skupaj, pa tudi mašine, kot veste sami, zdaj imate 3D in tako naprej mašine. Vržete mašino vam samo skupaj orožje sestavo v minutah. Natiska jih skoraj v tem smislu dobesedno. In zakaj se te stvari dogajajo? Te stvari se, dragi moj slovenski narod, dogaja zaradi tega, ker je bil dogovor leta 99. sprejet, ko je Velika Srbija kapitulirala po NATO-vem bombardiranju, da bojo gospodje pač da bojo pač gospodje šli v Afriko, da bojo pač gospodje šli tam, kjer se mleko in mled cedijo za kakšno ceno bojo omogočili stvari, se pravi delitev afriškega kontinenta, Azije in tako naprej. Vidite že, kaj se je zgodilo iz ene strani Rusija, iz druge NATO. Pa je NATO obsedil eno mesto, recimo ali v Siriji ali kjerkoli, z oklepniki, z moderno opremo, pa so kar naenkrat prišli iz Asadove strani vodeni od Rusov in tega naprej zavzeli mesto in dobili zastojn seveda opremo in take zadeve. Ko bo, rečeno je bilo tako, Rusija ujela oziroma vzhodna Evropa ujela ekonomsko in vojaško strategijo oziroma modernizirala se dovolj, da bo šla lahko v korak z Zahodom, potem bo ta dogovor začel pravnomočno čist popolnoma veljati. Te vojne na Bližnjem vzhodu so bile priprave na to, kar prihaja naslednje. Ni težko ugotoviti, da to, kar prihaja naslednje, je bilo nam že predstavljeno pred drugo svetovno vojno v obliki nacizma, fašizma, dragi moji Slovenci in Slovenke. No, kar pa mene v bistvu šokira pri tej celotni zadevi in moram reči, moram pohvaliti gospoda Pahorja, da se ni pridržal pri tej zadevi, ampak je prišel ven in se je zahvalil gospe Merklovi, se pravi bivši nemški kancler, ki je dal priznanje najvišje in tako. Je to njegovo nezadržano obnašanje, ker z njim v bistvu ničesar ne prikriva. No, kaj v bistvu ne prikriva? Ne prikriva, da gospod Milan Kučan, se pravi udbaši slovenski, se pravi ljudje, ki so se borili proti Sloveniji, ki so bili v vojni z Slovenijo, z slovenskim narodom, to je tisti, ki so nas ubijali tukaj v Sloveniji. Najbolj fascinantna zadeva pri celi stvari mi je, da nekdo, ki so vraži naciste iz dna srca, in vam povem, da gospod Kučanih so vraži tako, da si je težko to zadevo predstavljati. Onih silno so vraž. Ampak to je fascinantno, da en tak človek, kot je Milan Kučan, Borut Pahor, takšni ljudje, kot je to, da si dajo dejansko poljub iz usta na ust direkt z nacisti, z največjimi hitlerjanci, ki jih je ta svet videl.
z največjimi zvermi, ravno s tistimi, katere se oražijo iz dna srca bolj, kot se oražijo. Je samo ena stvar, drage moje Slovenke in Slovenci, katere se oražijo še bolj. To je slovenski narod. Poljub z nacisti, se pravi dogovor z nacisti, da za voljo tega, za voljo Afrike, kolonizacije, za voljo fašizma, nacizma, bojo slednji dobili pomoč od njih, ampak, drage dame in gospode, takšno pomoč, da se bomo mi Slovenci še kako želeli bežati nazaj v Jugoslavijo. S tem, da bojo oni dobili pa tisto podporo pri delitvi sveta, glede Afrike pa bližnjega vzhoda. Tako naprej, si vi to sploh predstavljate, s čim bomo mi posla tukaj. Ker na slovenski sceni imamo dve strani. Ena so gospodje takšni, kot je gospod Janša, a gospod Peterle, se pravi gospodje, ki malo me tesno prime pri srcu, ko pomislim, kako sem bil pretepen nedaleč tukaj leta 95. 96. 97. Kakšna pretepanja so se dogajala. Kakšno zločinstvo se je dogajalo. In ko bi se Slovenc, tako zaveden, kot sem jaz, je bilo pretepanja so bila takšna, da sem se zatekl za svojimi misli, ko so me vodili z ene hiše do druge. Jaz nisem vedel sploh, zakaj se je šlo od teh pretepanj. Začelo se je s temi pretepanji, češ da sem rekel nekaj proti prepelasom iz Amerike, češ da sem rekel, oziroma da bom rekel proti partizanom. Potem, češ da sem rekel proti partizanom. Pogovarjati z gospodi se ni dalo, so bili iz psihiatrije Ljubljana Polje. Niso dovolili do besede, samo batine so bile. Snemali so. Od hiše do hiše, od hiše do hiše. Rečeno bilo, naj niti ne pomislim, da je kakršna poli nazaj, pot nazaj, v normalnost. Hudo je bilo. Hudo je bilo tako, da tako je bilo hudo, da ker se ni dalo sploh pogovoriti, ker sem bil kriv stvari, s katerimi ničesa nisem imel, ker ni bilo drugega, kot da sem bil zdrugeran, pretepen, od hiše do hiše. Naj povem, začelo se je s to čudovito tehnologijo, katero so že imeli v Moskvi. Tako se je začelo vse skupaj. To je bila čudovita tehnologija, slišal. Tako se je začelo. Nisi še, boš pa. Ok, kriv nacizma. Nisi še, boš pa, boš videl. In se je začelo pregovarjanje. In to se je začelo s tremi, štirimi prisotnimi pred partizanskimi spomeniki. Niti ne v mestu, ampak v vaseh, stran, tudi od vasi. Tako si začelo, s kamero. Pa si rekel, no, zdrogeran ure stojiš, obtoževan od nečesa, že pošliš vse, pa si rekel. Potem je ni več poti nazaj. Si že rekel, gremo. Pa se je začelo z poniževanjem, z porivanjem, z prerivanjem pred spomeniki, s tem, da si človek zdrogeran. S pretepani. Potem, ko so se dokazi dobili, se dobili skupaj lepo občinstvo, smo se premaknili v vasi, potem iz vasi smo se pa tudi na koncu že tudi kar v mestu, potem, ko sem že dokazal, da sem res na tistem njihovem pričakovanja vrednem nacističnem kriteriju, ker tako se to dela. Sem se zatekal v svojih mislih celo k ideji, da se druga vojna, svetovna vojna ni končala. Čeprav sem vedel, da se je, ampak zaradi jeze, zaradi frustracij,
zaradi trpljenja v meni, tako hudo je bilo. In sem si zaželel, čeprav sem vedel, da se je, ampak ker nisem imel nobenega sogovornika, ni česar, da bi me celo Nemci, nacisti, prišli v Slovenijo maščevati. Tako hudo je bilo. In ko pomislim, kar sem videl nadaljšo tukaj, da so se gradili celo spomeniki posvečeni nacistom oziroma belogardistom. Ko pomislim, da v tej drugi svetovni vojni se je v resnici samo ena stran borila za obstoj tega naroda proti nacizmu, čigar cilj je bil zbris nas kot slovenskega naroda, se v bistvu najbolj da se ga zgrozim, ko vidim, da so bili v teh letih celo spomeniki, da so zrasli, kateri so bili posvečeni belogardistom. Veste, se človek ni kriv, če te upokličajo v vojsko, ko zasedejo v zemlje. Se človek ni kriv, tudi če se znajde na narobe strani. Informacije, zamere, veliko stvari lahko vpliva na človeka, veste. Ampak fant, ko je dokazano vsem nam jasno, da namen nacizma je bil zbris tega naroda, pa se takšni spomeniki gospod Milan Kučan začnejo pojavljati. Spomeniki, katere vi seveda v navednicah niste hotel. Ampak po druge strani že tisti, ki pa so sklenili novo zavezo z nacisti, tisti, ki bi oziroma bojo morali prevzeti vejati za voljo takšne nove diplomacije, če hoče ta narod tudi uideti na misijo skupaj z NATO v Afriko sodelovati. In to omenjam zaradi tega, ker se kupuje te oklepniki pa vse te stvari zdaj. Zaradi tega še posebej omenjam te stvari. Omenjam to, ker sem osramočen, ker iz moje družine je od obeh strani. Stari starši so bili na strani partizanov in to je težko. Od moje mame brata so ubili v borbi. Moj staroč je bil pa tajnik Osvobodilne fronte v Novem mestu, ki je zalagal partizane z zdravili v Kočevskem rogu. Tajnik 24-7 je bil in nosil glavo nad pladnju, enkrat so jih požemeli na postaji, so cela družina je že bila, da bi jo odposlali v taborišče. In ko jaz pomislim na te stvari, da se te stvari dejansko dogajale med tem, ko so gospodje takšni, kot ste vi, gospod Milan Kučan, iskali krivdo. Krivdo, vi ste iskalci krivde, gospod Milan Kučan, in to zelo nasilni iskalci krivde. Ko jaz to zadevo premislim in vidim tu poljubljanje z nacizmom, takšno poveličevanje nekakšne kanclerke, ki vse prej bi se zavzemala sicer za Jugoslavijo ali pa vse prej bi se zavzemala za Rusijo, se pa dogaja. Ko pomislim, da mi kot narod v svoji lastni državi smo tako osovražen narod od nekakšnih sonarodnjakov, ljudi, kateri bi sicer morali biti Slovenci,
če se že hočete videti kot Jugoslovana, gospod Milan Kučan, ljudi, še sam z vragom bi se prej usedil kot z Nemci, oziroma z nacisti, bom rekel. Ne z Nemci, ampak z nacisti. Ste pa vi, gospod Milan Kučan, na samem vrhu slovenskega veleizdajalstva. Vi ste pa v špici, v primerjavi z ljudmi, kateri bi še kako zelo radi veslali po potrebi, kateri sem predhodno omenil in kateri so veslali z njimi, kateri so vzbujali tukaj stvari, s katerimi naš narod nikdar in nikoli več ničesa ne bi smel. Z ljudmi, kateri bi morali, pa tukaj ne gre za priznanje, ampak gre pač za realizacijo, gre tukaj za oznanjanje, naznanjanje, gre tukaj za potrditev, da se je v drugi svetovni vojni vršil nad slovenskim narodom genocid in da je bila samo ena stran tista, ki se je borila za pravo stran. Partizanska stran. Težka stvar sicer zaradi tega, ker ste vi za svojimi razprtijami razbil slovenski narod na dve strani. Ena je bila tista, naj domobranci ne pridejo zraven nas. A iz druge strani ste užalo slovenski narod zelo, ker veliko teh domobrancov njih noče biti. In s takšnim obnašanjem, s takšnim odnosom, to je ni drugega kot razbijanje naroda. Tam ste bil prisoten, vi posod, gospod Milan Kučan, posod ste bil prisoten. Ne gre se samo za to, da ste po njih tolku, da ste po njih odrihal iz takšnega načina, iz neravnopravnega načina, iz načina, da smo mi kot narod morali že iz Jugoslavije bežati od tukaj, po celi Evropi, da so z nami ravnali tukaj v Jugoslaviji slabše kot z živalmi. Ampak da se je to stvar, da se je to sprevrgla tudi neravnopravnost, se pravi neenakopravnost tudi v slovenski državi, da je slovenski narod razbit drug proti drugemu. Da ste vi v bistvu omogočil obstoj, oziroma da ste vi, gospod Milan Kučan, celo pomagal oživljati v Sloveniji nacizem, fašizem z namenom, da bi se nas Slovence steralo, da bi nas dobesedno sterali nazaj v eno škatlico, tako imenovano Jugoslavijo, nič druga kot veliko četniška srpska država je to bila. Preko samih nacistov, da sem se pa tako deleč z njimi spustil. Wow. To je pa nekaj drugega. No, ampak lepo priznanje ste pa dolgo spej kancerki, prav gotovo ne vem, koliko ga bo sicer ponosla, ker ona sama tudi vas ne vidi. Ne vas, ne gospoda Boreda Pahre v najlepši luči. Veste, to je tako priznanje, ki je, po nemško se reče temu, enterte. To je tako čudno priznanje. Niti ni abstraktno priznanje, je to tako zvito. Čudno priznanje, tako kot da bi Hitler dal Stalinu priznanje, ali pa Stalin Hitlerju priznanje, iz neke take smeri, kot da bi se rokovala takšne vrste priznanje. Jaz ne vem, kam ga bo obesla. Morda ga bo skrila pod pojslo, ampak ne vem, kako bo spala. Mislim, da slovenski narod se mora zavedati, kaj se v tej državi dogaja, kaj v bistvu mi lahko od današnjih slovenskih politikov, današnje slovenske scene, kaj lahko pričakujemo. Pa tudi hrvaški in bosanski narod naj ostanejo na pravi strani, naj ostanete na strani zmagovalcev,
ostanite tisto, tudi za vas Slovence bi si želel, ostanite tisto, kar ste. Ne se prelevit, ne se sprevršt, no, to je prava beseda, v neke stvari, katerih nikdar del niste bili. Ostanite zvesti samemu sebi. Ne dovolite jim, da vas sprevržajo iz preko svojih perverznosti v stvari, s katerimi ničesar nikdar kot narod, kot ljudje niste niti hoteli imeti. Bodite ponosni nase, proslavljajte svojo samostojnost. Šele potem vas in nas bojo tudi v svetu videli drugače in priznali kot ljudi. Ker trenutno, kot je stanje, takšno stanje, kot je v Sloveniji, v državi, zaradi takšnih politikov, zaradi takšnih stvari, zaradi takšnih svinjarij, Slovenci zunaj Slovenije, zunaj slovenskih meja, se nas bojijo. Bolj celo kot tujci. Ok, hvala lepa za ta video. Ja, naj končam tole z mislijo. Murat Pahor, političarka Angela Merkel, pri ljudeh zbuja zaupanje. Ne vem. Ok. Ničesar ne vem, če gospa Angela Merkel pri ljudeh vzbuja zaupanje. Čeprav v Sloveniji se politična opcija gospoda Boruta Pahorja in Milana Kučana, vseh teh udbovcev, zelo, zelo, zelo trudi, da bi jo promovirala, kolikor se le da. Zavedam pa se, da slovenska politika nasplošno, tudi ne samo Pahorjeva, ampak sploh politika slovenska vzbuja grozno, grozno, grozno nezaupanje. Slovenska politika pri slovenskemu narodu vzbuja ne samo nezaupanje, ampak vzbuja strah. Ljudje so prestrašeni. Ljudje v bistvu ne vejo. Ne vedo, kam gledati. Ne vedo, kam bi se obrnili. Zato, da bi videli sami sebe nekako stabilno, da bi vedeli, kako stati, kako na stvari izgledati, na stvari gledati. Potem si sami najte, dragi moji Slovenci in Slovenke, sami si najte potem izraz, ki bi izrazil stanje. Ne bom rekel, lejte, psihotično stanje Slovenije, ampak to je stanje države, ki v ljudeh ne zbuja zaupanja. To ni stanje države, to ni stanje, v katerem en takšen narod, kot je slovenski narod, da bi si zaslužil, da bi se najdel po 30 letih tako imenovane samostojne države. Ja, mislim, da kot slovenski narod, da smo si zaslužili veliko več od tega, da bi bili, kot so nas tudi prodali. Samo pogledajte, koliko kredita ima Slovenija, pa naj vas vprašam, kje je ta denar? Kaj se dogaja? Kje je ta denar? Kam je ta denar šel? Vsi vemo, kam je šel ta denar. Vsi vemo, kje je ta denar. Kar se gre pa veliko četniške Srbije, srbske države, dan danes, se pravi Aleksandra Vučića, se pravi Dodika, četnikov v Srbiji, ki so nadomestili z svojo popolnoma nedrugačno aktivno politiko Slobodana Miloševića, bom pa rekel, slovenski narod, mi Slovenci moramo videti jo čez oči bosanskega in pa seveda hrvaškega naroda. Nikakor drugač, ker
primarno, poleg tega, da smo mi tukaj sami zase, je naša funkcija podpirati hrvaški in bosanski narod. To je to, kar lahko pride bosanski in hrvaški narod do kakršnihkoli stališč z Srbijo, glede sodelovanja in tako naprej, samo toliko, da reči nič, da mi Slovenci, mi, ki smo tukaj, ki služimo poleg samemu sebi, potem primarno tudi hrvaškom in bosanskom narod, samo toliko, da reči mi lahko gremo glede teh stvari. Nič več od tega, to je vse, kar je, nič drugega. To, kar se je zgodilo slovenskim, samo tole, slovenskim tako imenovanim osamosvojiteljem. To, kar se je zgodilo glede mojega primera v Sloveniji, to je nekaj, kar se sploh ne bi smelo nikdar zgoditi. To so stvari, katere ste vi spustili. V bistvu ste dal na kocko ta slovenski narod v eno takšno situacijo, ki noben narod na tem svetu svojega naroda ne bi dal. Se pravi, da vi ste kockari, vi ste gamblari, vi ste ruletari, fantje. Tako se ne dela s svojim narodom in s tem, ko ste to naredili, se je dokazali, da ste v bistvu obe te skrajnosti in ena in druga in vse to, veste, moščevanje in nazaj in gor in dol. Ne more nas resno imati, tako, ker je, nihče nas tako resno ne more imati, sami sebe bomo uničili na tak način. Zaradi tega je tu pomembno, da drug drugega priznamo in da vsak slehernik od nas, kjerkoli je, ve, da ima svoje domovine, da vsak slehernik, če se znajde v težki situaciji, lahko še vedno računa na svojo domovino. Strah, vzbujanje straha, nezaupanje med slovenskim narodom, terorja med slovenskimi ljudmi, a glede tujcev, ki so aktivno zabadali naši ljudi v hrbet takšne mere, da so se jim potem politične slovenske opcije maščevale. To je bilo med tem primerom MK Ultra, med mojim primerom. Ne, mislim predvsem pretepanje, prikazovanje Slovence kot nekakšnega nacista. Zastopte do take mere, da slabotneži, slabiči so najdel pot ven, v bistvu iz realnosti. Ne? Se pravi, iz tistega, kar bi moral biti, iz tistega, kar so trdili, da so leta 90. Ko se je začela odcepitev od Jugoslavije. Ne? Prikazovanje svojega lastnega človeka, v bistvu dovoljevanje takšnega prikazovanja ljudem, da so se potem videli sami sebe na nekakšni sliki kot del nečesa, kar vi, drage moje Slovenke in Slovenci, sploh niste bili nikdar. To je tisto, kar je gospod Borut Pahor, to je tisto tista velika stvar, ki je rekel KGB od tam iz Rusije, da je tista čudovita tehnologija, ki je že obstaja v Moskvi. No, se pravi, to je tisto, kar je Sovjetska zveza. To so v bistvu posod verjetno uporabljali, ampak Rusi so to zadevo na tak način uporabljali, da so vedno imeli tiste svoje korakanje po tistem trgu v Moskvi, na trgu zmage, v takšnem slogu, da so teptali po manjših tistih sosedskih narodih, s tem, da so, razumete, sebe prikazovali pa kot velike zmagovalce druge svetovne vojne, potem, ko se Sovjetska zveza že prevrnila na hrbet. Ne? Se pravi, da je vedno za tisto korakanje, za tisto teptanje po drugih, tisto je vedno moralo jeti naprej v slogu zmage in ta slog zmage, za ta smo slog zmage, se pravi, je bilo pa potrebno ustvarjanje nekakšnih nacistov, kukarkoli, tudi če niso obstajali, ne? Tudi je bila tista čudovita z videokamero, kot sem hotel omeniti prej, tehnologija. Ne? In se pravi, tista stvar, ki
enkrat, ko ste se vi, drage moje Slovenke in Slovenci, že v tem terorju začeli videti, ne, v tem gnusu, napram samemu sebi, se pravi, da ste gledali enega Slovenca kao neki kvazi namišljenega, kao, da je obstajal nekakšnega nacista, ki vas je tako sovražen, tako naprej. Je tako, gospod Milan Kučan? Takšne stvari so se čist popolnoma pogosto, je bilo čist normalno videti, da je bilo rečeno v bistvu tako imenovani, kar je postala tokom časa opozicija. Tako imenovani slovenski samosvojitelji. Vi ste postali opozicija, vi niste noben vodstvo te države. Pravzaprav nikdar niste bili, čist povedano, tako iskreno povedano, da bi ti vodil državo. Ti možeš predvsem biti zavesten Slovenc, ti možeš biti Slovenc bolj kot karkoli drugega. Bolj kot karkoli drugega. Ni važno, kakšna politična opcija, ni važno kot karkoli drugega, možeš biti Slovenc. Možeš videti ta prvo v svojih lastnih ljudeh človeka. Če tega ni, če vidiš druge opcije, druge stvari, potem to ne možeš biti. Takšna funkcija ti ne more pač pripadati. Ne, to ni fanatizem, to je samo dejstvo, da drugi nas priznati ne morajo, če tudi bi nas radi priznali, kukarkoli. Se ni važno, če bi nas radi ali če nas ne bi radi. To so stvari, katere se v bistvu sleherni od nas nima niti pravice spravišovati. Tisto, kar si bodi, tisto moraš biti, ne smeš, ne razumem spoh, kaj bi to bilo, če bi bilo. Se pravi, strah, teror, vzbujanje straha med slovenskim narodom, iz strani samih mlajših, kateri so začeli, kako se reče po angliško, participate, so se začeli udeleževati teh norih terorskih, da ne bom rekel terorističnih, da ne bom rekel strahovladnih, dejanj gospoda Boruta Pahorja, teh pretepan po vasicah, potem po mestih in tako naprej. To pranje možganov, ne, to te zadeve, ta dogovor med Rusijo, med Beogradom, za voljo Beograda in Zahodom, ne, je vzbudil pri ljudeh eno takšno. Zdaj pravim, da mi da tega sploh ne bi na kakšno pravice, da sploh o temu misliti. Mislim, to se imenuje izdajalstvo. Ne? Je bil tako krut, tako intenziven je bil, da so ljudje prišli do nekakšnega zaključka, češ, da nas itak ne marajo. Ne? Da nas itak ne marajo. Ne? Jaz vas moram upomeniti, drage moje Slovenke in Slovenci, ne? Glede vseh teh zadev. Sej mi ne obstojamo zaradi tega, kar nas marajo. Mi obstojamo sami zaradi sebe. In to že stoletje tukaj. Več kot tisoč let. Mi ne obstojamo zaradi tega, kar nas dol mara, oziroma kar nas hoče ali pa kar nas nočejo. Mi smo obstajali, mi obstajamo zaradi tega, ker pač to smo. In to je tisto, kar moramo mi njim dokazati. Zastopi. Češ nas ne marajo, itak nas ne marajo, pa bomo morali nazaj v jugo in take stvari. Res. No, res. Jaz nisem stimuliran, nisem nekakšen zauzeteš za delitev naroda na leve, na desne, na partizane, na domobrance. Jaz se zauzemam za enakost, za enakopravnost. Vseh v tej ljubi slovenski državi, predvsem pa za pomoč, kolikor se le da slovenskemu narodu, kjerkoli ta je, kjerkoli se nahaja, da ta država, tukaj ta Slovenija, da služi slehenemu Slovencu kot domovina, kot dom, na katero se vedno lahko opre, tudi v najtežjih trenutkih. Še zaradi tega moram omeniti,
mi ni všeč, da se je nekatere zrivalo ven, a danes se pa morda celo, v bistvu se kar obe dve strani, bodmo realni, od teh tako imenovanih slovenskih osamosvojiteljev pa do Milanov Kučanov, obe dve strani pravzaprav loberata, se trudita, a vsaka sicer po svoje, da tega naroda v bistvu sploh ne bi bilo več. Lahko bi sicer tukaj dodal, da o gospe Merklovi, lahko bi tukaj dodal, da mi Slovenci nismo šli v evropsko skupnost, zato, predvsem zato, da bi se za nami trgovalo, kar v tem primeru je dejstvo. Pač, ko so se evropski skupnosti, če hočete, katero je Nemčija dala na pladen, pojavile možnosti v vzhodni Evropi, ko se je tu povečal ta trg, z drugim besedami, ko se je slednja preobjedla dejstva, morda o samozaveščenosti, preveč bistvenih, preveč očitnih napak iz preteklosti, ker zaradi tega je bila tudi Evropska skupnost ustanovljena. V veliki meri je bila ustanovljena zato, da bi se zakrilo tisto, kar je Nemčija povzročila med drugo svetovno vojno. Si je spet začela prvoščiti neke take stvari, veste. Nočem imeti to mero. Nočem imeti to mero diskutiranja o Nemčiji. Tu ni video o Nemčiji. Zakaj tega, kaj se je Nemčija prvošča s tem, ki je nazvrgla na dobesedno, da si je prvošla takšno opcijo, katero pa seveda propozicijo za to opcijo, pa kot sem o temu je tudi video, so je dal preko Moskve za voljo Beograda, preko Putina, se pravi, so je dal ljudje takšni, kot je Milan Kučan, Borut Pahor. V te stvari se ne bom. Za to zadevo, ta video sem namenil gospodu Milanu Kučanu, Borutu Pahorju, in s tem, da bom dokazal, da te ljudje, ki sicer so uražil nacizem, ne samo, da se ne razlikujejo v svojih metodah od nacizma, te ljudje so še bolj kruti od nacistov. V bistvu, to so nacisti. To je tako kot tista zmaga tam na glavnem moskovskem trgu, ki se proslavlja s tem, da se tam manjše narode okoli Rusije dan danes. Pač isto, kar so naslednice Sovjetske zveze dela, ne? Ampak šel sem v ta video v bistvu za voljo tega, da dokažem, da ti ljudje, ki sicer sovražijo nacizem, še sami ne vejo, koliko so podobni si. Je pa samo ena stvar na tem svetu, katero se vražijo še bolj od nacizma. In za voljo tiste stvari so pa tudi košenli se z nacizmom. Usta na usta, gospod Milan Kučan, gospod Borut Pahor, usta na usta so se poljubili z njimi, z nacisti. Še ena pomembna zadeva za tiste vas, vse, ki poznate moj primer. Leta 95. sem pripeljal v Slovenijo najbogatejše v celi Evropi ljudi, ki so bili pripravljeni vložiti največje denarje v Slovenije. Večje kot v Nemčijo. Večje kot v Nemčijo, več denarja. Večje kot v Nemčijo. Skandinavce sem pripeljal. Pripeljal sem tukaj kralja Harolda, njegovega sina sem pripeljal iz Norveške. Ti ljudje so se de facto, oni so bežali pred Nemci med drugo svetovno vojno.
te ljudje so bili pripravljeni vložiti denarje takšne, da so se potem Nemci nam smejali. Gospa Merklova se je potem, ko se je gospod Milan Kučan v junaču in so potem pasli na mest, da bi ostali v Sloveniji, odšli v Nemčijo. V Nemčijo. In pravim tu zaradi tega, ker slovenski narod išče delo danes po celi Evropi. Smo pač postali tako kot potujoči Romi. S trebuhom za kruhom. Po svetu. Šel je v Poljsko, pa tudi v Ameriko je nekaj šlo. Ampak to so bile firme, ki finančno, za katere sem slišal tisto na Poljskem, da oskrbuje, plačuje za ne vem kukšno regijo. Mejhna tovarna, pa kakšen profit, če jaz. Tako je druge tudi. Pa so bili Milan Kučan, pa je bil Borut Pahor, pa je bil Danilo Turk, ki so skočili, pa so me pretepali tlele. Ljudje vejo, od noga mesta do Sevnice, kaj se je dogajalo. Pot pretepanja je bilo. Zaradi tega, ker sem jih pripeljal tukaj, da bi uložili v Slovenijo. Pa so rekli pod pretvezo solidarnosti, češ, da so tu nacisti, da se tukaj tega ne bo dovoljevalo. Potem je bilo za voljo solidarnosti. Izganjali so tukaj investitorje, ki so bili pripravljeni investirati v slovensko državo. Kaj? Kaj je tole tukaj, da vas vprašam še enkrat, tale zadeva tukaj? Kaj je tole tukaj? Dajte mi povedati, kaj tukaj tlele piše? Kaj tukaj tole piše? Kaj je tole tukaj? Zdaj pa vi, men, drage moje Slovence pa Slovenki, povejte. Kaj tole? Kaj tukaj piše tukaj? Zdaj pa vi, men, drage moje Slovenke pa Slovenci, utemljite. Kaj je bilo to leta 95, zakaj sem jaz moral biti kriv? Kdo je dal Angeli Merklovi priznanje leta 2021 in zdaj vi, drage moje Slovenke in Slovenci, povejte, kdo na tem svetu vas sovraži bolj kot Adolf Hitler? Kdo na tem svetu vas sovraži bolj kot sovraži naciste?